A bi rad igral eno ful hudo brezplačno igro in s tem podprl tudi mene in moj kanal? Če te zanima, si poglej tole. To je igra World of Tanks, ki me spominja na čase, ko sem služil vojsko v tanku in rad bi se jim zahvalil za sponzoriranje tega videa. Vrhunska brezplačna igra z epskimi tankovskimi bitkami. Na razpolago imate več kot 550 tankov. Realistične in masivne bitke, prelepe pokrajine in zgodovinska preciznost. Zberite svojo ekipo, naredite plan in uničite nasprotnike. Igra je popolnoma brezplačna. Podprite mene in moj kanal s tem, da si prenesete World of Tanks z linkom spodaj pod videom in s tem tudi dobite premium paket. Kaj vse dobite v premium paketu je? Britanski premium tank Excelsior, 250 000 kreditov, 7 dni premium accounta, 3 premium huda tanka za uporabo v 10 bitkah. Promo paket velja samo za tiste, ki se registrirajo prvič. S tem, ko boste downloadali igro preko linka spodaj v opisu mojega videa, boste podprli mene in moj kanal. Želim vam uspešno igranje in na čim več zmag v bitkah. Dobrodošli na novi posnetek. Danes vam predstavljam jaz moj novi motor, skuter, maxi skuter, kakorkoli bi ga radi poimenovali. Honda Forza 750, letnik 2021, čist nova mašina. Tukaj imamo najnovejšo stvar od Honde in sicer iz družine skuterjev, oziroma maxi skuterjev, 750 kubikov, 2 cilindra, 8 ventilov na valj in zvok do jaja. Dejansko je motor vzeti iz Honda Jazza in razpolovljen. To je dejansko naslednik Honda Integre. Honda Integra je tam prišla leta 2010 ven in je bila odgovor na Yamahin T-Max, na Suzukijev Burgman in tako naprej. Zakaj sem jaz kupil Hondo in nisem kupil novega T-Maxa? Kot prvo, zato ker T-Maxa že imam zdaj, letnik 2017, 530 kubikov in sem hotel eno novo zgodbo. 10 let nazaj sem probal Integro, ampak Integra takrat mi ni bila toliko lepa, pa še kolega, ki je takrat probal, je rekel, ta menjalnik pa zabija. Dejansko ima DCT, se pravi avtomatski menjalnik s 6 prestavami in dvojno sklopko, tako nekako, kar ima tvoj Golf. Razlika med T-Maxom in tem je, da T-Max ima CVT variator, to je tisti klasični prenos skuterjev, ki da tisti njihov značilen zvok. No, tukaj je drugačna zadeva. To je dejansko ta pravi menjalnik, samo da je avtomatik. Lahko tu šaltaš sam po sebi, ampak večinoma v mestu je najbolj, da on sam šalta, ker to je poanta. Kaj sploh je to? To je neki hibrid med skuterjem in motorjem. Se pravi, ima praktičnost skuterja ter feeling motorja. In dejansko, če želite imeti oba svetova združena v eno, je to to. No, zdaj gremo si pa mi malo pobliže pogledati to zadevo. Poglej to lepotico. To je prva stvar, katera je mene pritegnila pri nakupu tega motorja. Dejansko jaz sem hotel že prej probati Honda Integro, ampak mi ni bilo všeč. Tista enojna luč, nekako oblika mi je bila taka češka. No, s tem modelom če mene vprašaš za del vaterno. Kakor vidiš tukaj sprednja maska, 2 luči po vzoru ta pravih motorjev oziroma ta velikih, težkih motorjev. Dejansko z tega pogleda sploh ne bi rekel, da je skuter. Zadnji amortizer je enojen, je skrit spodaj, tako kot večina motorjev ima zdaj. En izmed redkih motorjev, da dejansko meni original auspuh všeč. Ampak nič se vas, smo že naročali nekaj boljšega, da bo malo bolj rohnel. Nissin 240 mm, ABS, ACR, nema šta nema, za varnost je poskrbljeno. Razmišljal sem, da bi dal ta del dol in da bi dal tak lepši nosilc tablice, ampak, če mene vprašaš, dobro so naredili tele dizajnerji od Honde. Tukaj na sredini, kakor vidimo, je pokrov motorja, 58 konjev, 69 Nm pri 4750 obratih. Končna hitrost je 170 ur. Za noge imamo 2 pozicije, kakor je normalno pri večjih skuterjih, normalna in ležerna. 17 col kolo, večji kakor pri T-Maxu, zadnji je 15 col, 2 plavajoča diska in 2 4 batne čeljusti. Upside down vilce, to ima večina že motorjev in skuterjev. Da pogledamo noter, tukaj vidiš dejansko glave cilindrov, svečke 2, pa hladilnik, potem luči, komplet LED, sploh nima se kje pogovarjati. Potem tale vetrobransko steklo iz moje osebne izkušnje bi lahko bil boljši, pa malo višjih hitrosti te začne nabijati v prsa, tako da imam feeling, da tukaj veter uhaja in že razmišljam, da si vzamem malo večji vetrobran. Eni dajo manjše, ampak meni se gre za to, da jaz dejansko, ko speljem hitro, da mi veter ne piha, kar omogoča boljšo vožnjo, kljub temu, da zgubiš par kilometrov. Ogledala imaš tukaj, lahko jih daš pa tudi tukaj.
ker v bistvu tele bremze ima itak pobrano od drugih motorjev, ampak je en problem. Tale fit tukaj je večji, kakor je ta, sem že probal jih dati sem, pa ni šlo. Kar se tiče sedeža, sedež je ožji, manjši kakor pri T-Maxu. Jaz izviram z T-Maxa dejansko, ker ga uporabljam. Všeč mi je, ker je ta sedež nižji. Jaz sem visok 1,72 m in dejansko, ko se usedem gor, stojim na semaforju, imam nogo takole. Pri T-Maxu sem jo imel takole. In to ful pomeni, še sploh pri nizkih hitrosti, ko ti dejansko se pelješ po mestu in poskušaš manevrirati med temi avtomobili. Tukaj imamo gumba za sedež, pa gumb za gorivo. Pritisnemo, bum, se odpre, seveda moraš imeti zraven ključ, ključ je brezstični in tukaj ga vklopiš, izklopiš, tukaj pa dejansko vklopiš tak alarm in to ti prav prije, recimo, če si nekje v Parizu, če si nekje v Italiji in je tam po 200 motorjev, da svojega najdeš. Sprav sedež je, kako bi rekel, bolj jadan, kot pri T-Maxu. Ker ima samo en amortizer, tole ima T-Max boljši, v bistvu ima dva in ta se malo bolj klima, ampak verjamem, da je zato Honda to naredila, da je cena tega motorja cenejša. In sicer ta motor je 10 €, 990 €, slabih 11 €, kar je dosti cenej kot T-Max in nekje so mogli tudi šparati in tukaj je pač ena od teh stvari. Prostor pod sedežem je manjši kot pri T-Maxu, ampak dovolj velik, da daš eno čelado noter. Dali so orodje tudi pri Hondi, ampak me prav zanima zakva. Na levi strani imamo tukaj eno LED lučko, pa USB-C charger. Pri T-Maxu je bil spredi, mi je bolj pasul, tukaj je zadnji, ker dejansko, če imaš recimo tukaj telefon, imaš GPS pa to, pri T-Maxu je tukaj not, takmu predalčku, ki je pri T-Maxu z ključancem, ta je brez ključance in si dejansko takoj napajal telefon. No, tukaj imaš charger, tle vzad in to mi je malo bedno. Ok, gremo si pogledati ta kufer. Ta kufer je od firme Shad in dejansko ni originalen. Originalen kufer se odpira na ta ključ, no pri temu je klasika. Zdaj, originalen je 1000 €, ta je pa 500 €, tako da razumem tistega, katerega sem kupil, zakaj je kupil tega. Meni osebno ful lepo izgleda, je pa ena zanimivost pri temu kufru in sicer, a ga vidiš, koliko je dejansko nizek. Všeč mi je tudi tole, da ima dvojno podlogo za hrbet, ampak je ena fora pri temu kufru. A vidiš te dve zadeve? Tole sem jaz prvič videl pri takmu kufru. Zdaj je malo težko to z eno roko, ampak bom probal. Dejansko ga dvigneš in potem ga tukaj zatakneš in vola, naenkrat imaš ti širši, večji kufr. In zdaj dejansko ta kufr izgleda tako kot vsi normalni kufri, ki jih kupaš v trgovini in je ogromen. Jaz ful ne maram imeti kufrov na skuterju. Nikoli jih nisem maral, vedno sem jih dajal dol. Ker je pa ta kufr dejansko aftermarket. In ko ga daš dol, ostane ta grda plošča, vmes ta kufr kar gor. Zakaj? Preprosto, ker ga lahko znižaš. Znižaš ga, kufr pade in je lepši, nižji. Bolj pride nekako v celotno harmonijo motorja, sploh mi ni to grdo. Zdaj, če ga pa dam dol, pa ostane ta ena grda plošča, ki meni kazi celotno podobo motorja. Zdaj, če bi dal dol, bi imel ful dober zadek, tako špičasto, no, jebački, pičke pada. Ampak, ker nima toliko velikega prostora spodaj, je malo dejansko težko voziti, ker nimaš kam dati kaj. Ne smem doskrat jakno, ledvičenega, imam te rokavice in rabam kufr. Stari, magija. Kaj se delam za YouTube, ali to? Opa, skuteri imajo jermen. Kaj je razlika med keto in jermenom? To dost bolj prenese sile, ne more drseti, pa ful dolg časa zdrži. Ti moraš jermen menjati tam na 20 000, to lahko zdrži tudi 50 000. Seveda, če jo dejansko mažeš skozi pa pucaš, je lepo zaščitena, da dejansko ne pride do svinjarije in da se tudi ti ne omažeš. Ma dve tačke, se pravi, ta je stranska, ta je centralna. Tukaj imaš gumb fuel, pritisneš za tankati. Tukaj imamo gumb, se pravi, če pritisnemo ta push, se nam prižge tak lep pozdrav od Honde, TFT ekran, dejansko ni več unih analognih kakor pri T-Maxu in to je velik razlog, zakaj sem skupil ta motor, ker dejansko je tehnološko najjači trenutno. Dejansko na levi strani, če pogledamo, ročka, bremza, lahko jo štelaš tukaj. Tale ročka je ful zakomplicirana, takoj vam bom povedal. Ni mi toliko všeč, ker je tukaj vsega boga gor, ker je ta motor avtomatski. On lahko sam šalta ali pa ti šaltaš sam. In so tukaj spodaj dal ta gumb minus, se pravi, to je nižja prestava. Tukaj gor so dal pa plus, višja prestava. Tukaj je za blendanje.
če pogledamo. Tukaj imamo funkcija joystick levo, desno, gor, dol, s katero upravljamo po menuju. Tukaj imamo zdaj mode, to vam bo povedal malo kasneje, tukaj imamo pa troblo. Ok, se pravi, ti ko vozaš, spok zdaj na začetku, ta mišična memorija pri meni je malo stala pri T-Maxu. In dejansko skozi zamešam. Zdaj, doskrat sem hotel potrobati, damo nižjo. Doskrat hočem dati žmigavc, pržgem troblo. Hočem spremeniti mode, pržgem troblo. Dejansko treba si vzeti čas pa se navaditi na to, ker je zajeban. Ne vem, kako je to Honda razmišljala, ampak tukaj tega toliko, da glava peče. Gremo na desno stran. Bremza, tukaj lahko štelamo in se pravi tukaj pa ugasnemo. Damo kontakt, šprica, pržgemo motor. Tukaj imamo pa dejansko izbiro programa. Se pravi, neutral, drive, tole je pa manual, se pravi, če ti hočeš sam prestavljati. Tukaj na levi strani imamo ročno, pri T-Maxu mi je bila boljša, tam je malo taka češka. Če ste kaj opazili pri temu skuter, motorju, hibridu je, da ima tukaj lukno, ponavadi imajo skuterji vsi to zakrito in to je meni bilo ful všeč, ker dejansko vidim vilice. To je tisti feeling, alo model, pazi se, ne furaš ti skuterja, maxi skuterja, ti dejansko furaš motor z uporabnostjo skuterja. Ok, kaj imamo zdaj tukaj mi na števcu? Imamo uro gor, imamo temperaturo zraka, tukaj imamo lučko za olje. User mode, pazi zdaj to foro. Tale motor ima 4 programe, ker je dejansko gas by wire, na žico in ni nazajlo, lahko uporabljamo svoje nastavitve. Not so že nastavitve, kot so sport, standard, rain, se pravi dež, in če ti nič od tega ne paše, sam si naštimaš. Tukaj imaš, koliko moči hočeš, koliko hočeš, da ti motor bremza, koliko hočeš hitro, da ti menja menjalnik in koliko dejansko rab sile, da se vklop ACR na pesku. Včasih da malo zavrti, ali pa da ti kar zavrti, pa vklop, se pravi, da ti pusti. Lahko to tudi izklopiš in dejansko imaš brez sistema proti spodrsavanju koles, kar je navaren, ampak turisti si želijo to. Tukaj imamo za gorivo, obratomer, hitrost in tukaj vzpod imamo dejansko različne stvari, kot so koliko kilometrov si naredil, koliko ti porab motor, poprečno, trenutno, datum in to lahko ti vse dejansko spreminjaš. Imaš voltažo, akumulatorja, imaš koliko daš gasa, se pravi ti pokaže kot, koliko obratov, koliko je poprečna hitrost in milijon različnih stvari. Če pritisnemo tukaj desno, tako, pošli da prije v meni. In ti dejansko lahko tukaj si sam naštelaš, kaj ti paše. User mode, koliko moči, koliko da ti bremza motor, koliko hočeš, da ti hiter šalta, koliko hočeš, da imaš ta sistem vklopljeno občutljiv z spodrsavanjem. Se pravi, vsega boga. Potem, ful mi je všeč pri temu skuterju je, da dejansko sam ugaša žmigavce, kar jaz 100krat sem pozabil v lifeu. Zvijem levo, pozabim in mi gori še pol ure tam, no ta ti jih sam ugaša. Tukaj je, če natankaš, da ti sam resetira tvoje kilometre, koliko jih narediš, to mi je ful dobro. Econo mode, to je pa, da ti naštela, ko spustiš gas, da ti se zeleno obratomer obarva in da dejansko veš, da šparaš gorivom. Pije pa ta motor 4 litre povprečno, kar za 750 kubikov ni veliko, oziroma je zelo malo. Kar mi najbolj všeč pri tem motorju je to, da lahko sam štelam, kako izgleda display. Imamo digital, imamo analog, imamo design, imamo loop, se pravi, lahko ti izbiraš, kako da dejansko vse skupaj izgleda. No, zdaj bomo pa mi naredili nekaj, kar vas vse zanima in to je, bomo pržgali tale motor. Stisneš push, te Hondica lepo pozdravi, pržgeš motor. Drugače ne vem, če veš, ampak spreden kolo je višji oziroma večji kot pri T-Maxu. Nekako se ga lep skontrolira oziroma lep špade v ovink.
moderni konji in old school konji. Ej, koliko konjev ima ta konj? Malo manj imamo kot ti. Pravijo, da imajo malo manj, ampak ta pravih. Zakaj sem zamenil T-Maxa s Forzo? A mi je žal, če sem zamenil? Kakšna je razlika? Je boljša, je slabša? To je vprašanje ljudi, ki me sprašujejo. Tako bom povedal, drugačen je. Je pa definitivno tole bolj motor. Kakšna je razlika v vožnji med T-Maxom pa Forzo? Jaz sem navajen na skuterje in ko ti spustiš pri skuterju gas, skuter jadra. Pri temu je pa malo drugače. Tukaj je pa ta avtomatski menjalnik in ko ti znižuješ hitrost, dobesedno računalnik znižuje prestave in doskrat me je presenetil, ko sem zabremzil, hotel vink in je menjalnik zabremzil v nižjo, še nižjo, kot si jaz želim in dejansko me cukne. To je edina taka stvar, ki me moti oziroma se je moram navaditi. Bremze dobro primejo, če ful zabremzaš, se vse 4 žmigavci prižgejo, to je ful dobro tako iz vidika varnosti. Sedi se boljš kot pri T-Maxu, ker si nižji, čeprav je motor težji, ima 235 kg, se ne zdi, da je težji, razen ko ga hočeš dati na tačko, takrat se pa pozna ta teža. Hvala lepa za ogled tega posnetka. Če vam je všeč ta posnetek, če so vam všeč moji posnetki, dajte lajkat vspod, dajte napišite komentar, kakšne skuterje imate vi, kaj si vi želite. Pa spodaj imate tudi link, če želite kakšno donacijo, podpreti me, ker s tem mi pomagate, da lahko ustvarjam tudi naprej. To je bila predstavitev moje Forze. Lepo se imejte, pa se vidimo. Čau. Podprite mene in moj kanal s tem, da si prenesete World of Tanks z linkom spodaj pod videom in s tem tudi dobite premium paket.